reakcij na podjetje Printbox skrbim za področje prodajno obveščevanje storitev Printbox, ki omogoča preprosto, hitro in ugodno tiskanje, kopiranje in skeniranje dokumentov. V mesecu maju smo skupaj s portalom Ena na dan, kjer lahko nakupujete do 90% ceneje, organizirali nagradno igro s Printbox in Ena na dan do tiskanja in zasluženega razvajanja. Prav danes tukaj, v naših poslovnih prostorih, bo potekalo žrebanje nagrajencev, ki ga bo izpeljala naša tri člana komisija. Predlagam, da jih kar predstavimo. Z vaše desne, Žiga Žigon, Krizni center, Aleš Bavan, predsednik in direktor, Mojca Šatanc, finance administracija. Predlagam, da kar pričnemo žrebanje. Dvodnevni adrenalinski paket za dve osebi breme, Mojca, prosim. Prejme ga, Kaja Jaram. Mega wellness paket za dve osebi, prejme. Maruša Ripe. Vstopnico za zabavo White Invasion za štiri osebe, ki bo 18.7. v Portorožu, prejme. Maja Potisek. 2000 Printbox kreditov, prejme. Andreja Godina. 1000 Printbox kreditov, prejme pa dve osebi in sicer. Anamika Bučar, Slađana Deroj. 500 Printbox kreditov, prejme 5 oseb. Valentina Pavletič. Ana Brezigar, Ana Novak, Brina Šket in Rok 6. In še zadnja nagrada, Printbox USB ključek in 100 Printbox kreditov, prejme 10 oseb in sicer. Petra Ranča. Pardon, Ranča. Gorast Posovnik, Tina Lomovšek, tem je Maša Blaško, Tadeja Šumrada, Tjaša Mlakar, tem je Sara Rušič, naslednja je Laura Škrabel, Žan Modrijan in Sanja Podgornik. Vsem nagrajencem iskreno čestitamo v imenu podjetja Printbox in portala Ena na dan, želimo prijetno razvajanje in uspešno tiskanje dokumentov. Vse žrebance bomo obvestili o nagradah in prevzemo nagrad tudi preko elektronske pošte in Facebook profila. Lep pozdrav, srečno!